Reč. Dobrodošli. Nisem tega naredila. Ja, bravo, bravo. V veselje žlici danes jabolčna pita. Je z nami jabolčna pita. Jo bomo kuhali kaj na hitar, enostavno in zdravo. Ne kuhali, ne bomo kuhali, pekli jo bomo. Pekli, v oddaje me bo Nastja tako kot že 24-krat zapored poskusila naučiti kuhati. Pa že večkrat je kot 24-krat, že čez 30 je. Smo že toliko daj naredili. Ja, no, ja. Poglejmo, kaj imamo s to pito. Odločila za jabočno pito zaradi tega, ker je zdaj sezona jabk, pa jih imamo res ogromno in jih moramo uporabiti, pa predvsem zaradi tega, veš. Jaz sem prejšnjič kupila od enega gospoda, ki je mi potrkal na vrata in je bil zelo prijazen in pa nisem mogla reči ne in pa sem kupila 10 kil jabka, ne. In zdaj moram te 10 kil jabk spraviti v promet, gleda tudi, da jih ti ne ješ, ne. Ja. Zdaj ustvarjam recepte z jabkami, no. In eden izmed najbolj iskanih receptov je jabočna pita in tudi največkrat so mi predlagali, naj poskusim narediti jabočno pito, ko sem vprašala na Instagram. Dobro, torej... Sem poskusila, je uspela in zdaj bomo še mi dva. Še enkrat poskusila, ja. Pa verjetno, če sem jaz zraven, ne bo tako dobro uspela. Bo. Sestavine, ki so na mizi, so nekje napisane spore v opisu, našla, zdaj pa kar povej, kako gre v akcijo. Ja, tak jaz bom naredila testo, ti boš pa naribo jabka. Spet. Spet. Ja, pa... Se, veš, tu že imaš nekaj izkušen, že nekaj, to ti lahko prepustim, ker imaš, a veš, ne? Ja, ker sem soprana. Si izkušen ribežnik. Soprana. Soprana. Ja, drugače sem imela pa problem v eni izmed prvih epizod, če se ne motam, ko me je Nastja glitko prosila za jabolka, pa je pač rekla, naribaj celo jabolko in sem pač naribal celo jabolko. In bi te sam peč ostal, on je vse naribal. Ja, pač kar je rekla čice, celo, ne, pač jaz poslušam svojo ženo, ne. Dobar, Nastja, ti tam začni, a kaj razlagala, ali jaz zabavam publiko? Ne, ti kre ribi, ker če ne bom eno, dve uri tukaj, da ti tih osni jabok naribaš. Ja. Ne, rabimo eno kilo jabok, ko jih naribamo, pa prije približno 700 gramov naribanih jabok. Potrebali bomo tale okrogov pekač, mislim, če ga nimate doma, lahko upravi tudi kakšne koli druge oblike pekača, ampak meni je najbolje, da delamo okrogle, da je taka lepa pita, pol pride. Delali bomo jabočno pito s testom iz pirine muke. Kar hočem pa sam povedati, da bomo delali na način, da bomo naredili vzgori na jabočni piti tisto mrežasto skorico. Sam to, da je res še lepo zgleda, ne da sem dobra. Ja, okej, okay, no, začni delati. Ja, bom, ja, jaz čakam. Ja, ne moram, jaz moram se z ljudmi pogovarjati. Ja, če se zdaj pogovarjam, ti imaš ribež. Ja. Bom jaz zdaj govorila nekaj časa. Ja, no pa govor, no. Prva stvar, ki jo potrebujemo za testo, je muka. 350 gramov muke. Jaz sem uporabila pirino belo moko, lahko se tudi uporabi polna zrnata moka, sem že delala z njo, lahko se uporabi navadna pšenična, čist po želji. Da 350 gramov muke, jaz že imam stvari natektane, ki mi je že Ambrož prej pripravil vse sestavine. Ful je fajn zaradi tega, da bo testo res lepo krhko, da stvari presejete. Zdaj sem zdaj presejala tole moko. Potem bom pa dodala še zraven polovico pecilnega praška. Dodala bom eno vanilji sladko, oziroma jaz sem tam vanilji sladkor bourbonske vanilje, tako da ima bolj rjav, ker ima celo vaniljo noter, ker je rjave barve v resnici, ne bela. Potem imamo dva rumenjaka, potem jaz dam 80 gramov kisle smetane, to je približno 4 žlice, malo naribane limonine lopince, na mesto navadnega sladkorja bom dala danes kokosov sladkor, tudi kokosov sladkor je fajn, ali pa če delate z navadnim sladkorjem, da ga predhodno zmiksate, oziroma, kak se to reče? Da ga v prah spraviš. No, seveda, veš, to je pa pol to, ka me rab, ampak ne. Sama si reka, sem še pogovarja, bolj na sredino se postav in ja. Delaj. Da, delam. Ta lecedivka ni glih najboljša, ki imamo tule. Ja. Najlažje se pa na opremo, a ne, sklicevati. Ja, mi imamo doma malo boljšo, ko gremo hitrej. Ja, ampak ok, pustimo to. To potrebujemo pa maslo. Jaz sem dala v tole pito danes 130 gramov masla. Ful je fajn, da se gate prav na sobno temperaturo. Ne rabite ga stopiti, ne sme biti, ni fajn, da je tekoče. Ampak take male koške si narežite ga, pustite na sobni temperaturi, po urce, to, da se malo stopi, da bomo lahko pol fajn zamesili testo. In to so praktično vse sestavine, ki jih potrebujemo, da naredimo testo. Ups. Kaj pa? Mal sem peška naribal, vse opravičujem. Pa glih. Ja, veš kaj? Jabke nikoli ne ribaš od spodi. Ja, jabko ribaš vedno iz vsake strani. Na robe sem jo priprijel. Pa zakaj pa ljudem kažeš hrbet? Zato, da sem stran od zvoka in da sem v samoti. Ker taka dela, to so tista, s temu reče, tista trdo delo je najbolj delati v samoti. Veš, tudi recimo gospodar na kmetiji gre zjutraj samo, petih zjutraj in samo gnoj premetava.
In jaz zdaj isto delam. Zdaj ti isto delaš, ok. Je še tole moko moram presejati. Tako da bolje fajn, če presejete tudi pecilni zraven, če presejete zraven sladkor, da imate potem res čim bolj kakor tisto. Znate, to mi snemala... Si spet celo jabko na ribo, pa. Edina stvar, ki si moraš preznapon pribanje jabk. Neverjetno. Tom se mi posmehuje. Zara, neverjetno. Tale najin Filip je skoraj brezupen primer. Da se lahko pogovarjaš na brez. Ja, v glavnem, jaz sem tole zelo presejala, moko, pecilni prašek, dodala bom en vanilji sladkor. Dodala bom limonino lopinco. Dodala bom kokos sladkor, kokosoga sladkorja, imamo tule, ne vem, kaj narobe povedla, 100 gramov. Lahko zamenjate s kakim drugim sladilom. Samo ne tekočim, vidite, o nekaj, kar je v prahu. Lahko eritritol, na primer, zmiksate, pa v prah pa dodate eritritol ali pa navadi sladko, če želite. Evo, zdaj imamo pa 130 gramov mehkega masla. Si že vse? Ja, tri vse tri. A poznaš kako zanimivost, odkot izvira jabočna pita? Nastja, jaz moram ribati in če bom govoril o zanimivosti, ne bom naribal tega, ne? Ja. Tako da mogoče bi kakšnega asistenta poklicala v kadar, ne? Ne. Da bi meni ne pomagal, da bi jaz povedal zanimivost o jabočni piti. Pa še Ambrož me pripravšal, a naribam jabka, pa sem nekaj, ne, Filip mora tudi nekaj delati vodaj. Ja. Ne? Tako da ribaj. Ja, pa se ti zabavi. Viš kaj sem razmišljal? No, to drugače, kaj sem se pripravil na vdajo in sem razmišljal o jabočni piti. Bek sem razmišljal o jabočni piti, bek sem ugotovil, da to ljudi verjetno ne zanima. Ampak jih zanima zdaj, ker so že glih v tej fazi, Nastja. Ja. Kako je zdaj ta sedmi mesec nosečnosti? Mal te občutke, če nam poveš, kje si trenutno... A viš, da zdaj se že osmi začel. No, ja, tako, če malo recimo podeliš oziroma, imel sem tako nek set vprašanj pripravljen zate. No, dej, ta set vprašanj, ajde. Ja, povej mi najprej, ali misliš, da bi jaz lahko bil noseč, oziroma da bi jaz, a ne, ker pač v nosečnosti kljub temu, da je to tak lep dogodek, lep moment, lepo obdobje, a ne, tudi veliko nekih neprijetnosti, od slabosti do bolečin, do zredi se gor dol. Ja. Torej, a misliš, da če bi jaz bil ženska, da bi jaz, kako bi jaz se soočil s to nosečnostjo? Misliš, da bi mi šlo? Ti, Filip, že zdaj, ko si prehlajen, malo umiraš in če bi mogo biti noseč, jaz mislim, da to ne bi šlo. Okay. Jaz mislim, da z razlogom smo ženske noseče, ker mi moški ne, če se sploh sposobni tega biti. Ampak a ti veš, da zdaj vse moške gledalce si zdaj užala? Oba dva moške gledalce, ki gledate. Če pa res vedno, ko ste malo bolani, umirate že zraven. To je pa, to bom povzel kot osebni napad. Drugo vprašanje. Če bi vseeno hipotetično jaz bil noseč, katera stvar v teh prvih osmih mesecih misliš, da bi bila najtežja za me? Kje bi imel največ težav? Kje bi se največkrat zjokal? Pri tem, ko bi bil okorn, bi se zradil, ko je mogel pol, pa bi se pa sekiral, zato ko si se zradil, ko se že zdaj sekiraš, ko nič noseč. Jaz sem drugač sem skušal, zdaj sem ful dobri formi. Pa še solato sem začel, jaz več o tem drugi, če boj. Potem, če bi ti bilo slabo, ko ne bi mogel delati, bi bil sitn kot riska. Ja. Jaz ne vem, če bi ti preživel dejansko. Fajn, tudi mi je všeč, da je tako vlada zaupanje med partnerji. V redu, potem... Ja, pa noči že zdaj jamraš, kak te malo nekaj boli. Ja, to je... Pa ne bi mogel spati v redu, pa bi bil sitn, lej. Ne, ni to za tebe. Ja, ne, se zato sva pa zbrala do štino seča, ne, sem pa se zmela. Dobro, okej, okay, to je to. Zdaj sem lahko nekaj sam povem glede tega testa vmes. Ja, kar povej. Jaz sem prvega žlica vse sestavine fajn skupaj zmešala, upa, ko se malo skupaj sprimajo, pa ga lahko damo kar ven, pa malo še zamesimo testo. Okej. Okay. Ja. Taka mi še kaj vprašam, če želiš. Torej, kaj se zdaj reka, da bo fantak, ne? Ne vejo, če vejo oni, ko veselo žico gledajo. Mislim, razen, če te sledijo na Instagramu, ne? Ja. Mislim, a pa mene, če ne sledite na Instagramu. Mene, vedno, verjetno ne, sledite. Ampak okej. Okay. Ja, ja, fantak bo. Fantak bo. Jo, jaz sem testo za... Bo. Ja, jaz sem testo zaključila. Ja. Taka kepca pride. Mal je rjavo, zato je, ko smo dali kokosov sladkor noter. Tuči, da te polno zora to moko malo bolj rjavo prije, ampak to je čisto okej. Okay. Zdaj pa ena stvar, preden bomo mi to pito dokončali, je fajn, da saj za pol ure date testo v hladilnik. Bravo, Filip.
Hvala lepa. No, nisem jaz, da boš ta vložil. Ja, no. jaz tudi ne. Ampak iščem načine, kako ne tega ribati. Potegnem pozor, ribi hiter, no. Jaz sem že konc. Jaz bi lahko bo kak naredila, ne, pa fast ne, forward. Ne, vse bomo pogledali, kak naribaš jaz. Ampak je dej, ribi. Ja, povej, kaj se vada? Problem je, se vem, pred tebi je problem, ker ne moreš delati dve stvari naenkrat. To pomeni, da ne moreš ribati pa govoriti. Vse imaš problem, moš. A v glavnem, testo damo v posodo, damo za vsaj za pol ure, lahko eno uro v hladilnik in potem bomo naredili pito. Kot ste videli, dejansko priprava testa ful enostavna in zelo hitra, še posebej, če ne govorite zraven. Zdaj vmes pa bomo naredili še nadev. Naribamo eno kilo jabolk. Uh-huh. To bo zdaj torej 700 gramov v bistvu. In pol pride, ja. Razen, če naribaš cele z... Težka mi pol, ja. Ne, se malo... Pol jih imaš malo več. Ja. Tukaj ni, se rade nekaj umevati. Zdaj, kaj bomo dodali mi še zraven v tale nadev, so tri stvari. Ena stvar je sladilo. Jaz sem spet zbrala kokosov sladkor, da dodam 80 gramov kokosovega sladkorja. Tek ribi, prosim. Tom, a lahko pokažeš to, kako čudovito? No dej, ribi. Super, pogled, tako lepa. Lepa struktura. Potem bomo dodali eno žličko cimeta, če ga slučajno nimate radi, ga lahko spustite. Bi bilo fajn, da ga... Imam eno vprašanje. Kjero vrsto jabolk so pa uporabljali mi dva danes? Ne vem, tudi jabolke je pa Luka prinesel. Meni to zgleda kot Granny Smith jabolka. Dej na ribi. Ne? Ok. In četrta stvar, ki bomo dali v nadev, je psilion, oziroma indijski trpotec. Tega pa je dodam zaradi tega, ker upije vodo in da ni ta tekočina oziroma sok od jabolk, da ni vse skupaj preveč tekoče ta nadev, je fajn, da dodamo nekaj, kar popiv na vodo. Lahko so to tudi, na primer, drobtine, ampak jaz grem kar s psilijom, ker res ful fajn veže na vodo na sebe, pa še veliko glakin. Ja, to so te stvari. Psilijoma damo eno zvrhano žlico, eno žličko cimeta, 80 gramov sladkorja, kokosoga ali pa katerega drugega, pa eno kilo jabolk. In to dejansko sam zmešamo, zdaj, ko boš ti gotov, ja. In imamo stvar zaključeno. Ja. Nadev, imamo ja. Testo. A se lahko jaz vrnem še kemo vprašanje? Ja, zadnjemu, ker zdaj bomo šla na pauzo, da damo testo. Ja, ampak jaz, ampak to so pomembne vprašanje o nosečnosti. To so stvari, v katerih se treba pogovoriti. Ja, najprej pet na svojo polovico, tako? Prav. Zdaj pa mi bovej. Zdaj v teh NIAZ časih, ne, pa teh ja. Časih, v kateri fazi poroda, ker mi se zdaj začela pač se izobraževati o teh porodnih rutinah, pa ja. Položajih, mislim, jaz to ful berem, a ne, kaj mene to zanima. V kateri fazi poroda zdaj jaz pridem? V aktivni fazi. V aktivni fazi? Ja, to je čist na koncu. Koliko je pa pol... Odvisno. Lahko je pol hiter, lahko je pa tudi več ur. Aha, ampak tako ni pa varianta, da sem glih 10 ur bolj jaz tam zraven. Ja, le vse je mogoče. Okay. Tukaj ni, to ne moš načrtovati. A to je ona ognjena, Ring of Fire faza, v kjeri fazi jaz prijel? Ja, dej ti na ribi to. Ne, ne, ker ja. Sem se naučil te izraze. Mislim, ja tak ponosim, ko si nekaj prebral ja. Pa pogledal. Ja. No. Tak da bom te poklicala prav čas. Kaj bo zunaj, ja. Filip! A če te ne bo hiter, lej. Ja. Samo kakšen Zoom klic boš malo počakala, bro. Edim sam bo dosegljiv na telefon. Ja, pa se bom v porodnišnici. Ja, če že nisi bil dosegljiv na telefon. Ja, ampak če res nisi šla roditi. Ja, kaj pa če bi šla? Ja, bi pa glih v ta pravi fazi brašal, a ne? Ajde, zaključek mišice, rekel si, da si v formi. Mislim, kilman men, no, zdaj v formi, to je subjektivno. Lej, tole... Tole še premešamo. Tole ni optimalno ribanje, ampak kačmo. Ne. Je pa ja. Srcov. Optimalno pri tebi, ja. Poberemo ven še, kar je noter ostalo. Peške, predvsem. Ja. Takle. Ja, tako. Zdaj pa to sam zmešamo in je to to. In potem se vidimo čez purce, ko bomo mi, ko bo testo šlo iz hladilnika. Da lahko pito dokončamo. Čau. Mi smo nazaj, testo je počivalo eno uro v hladilniku. Maso smo tudi imeli v ta čas v hladilniku jabočno, zdaj pa dajmo narediti to pito do konca, ne? Smo za? Ja, ja, absolutno. Zdaj tako je, lahko testo razvalate. Jaz se stvar ponadi kar malo bolj poenostavim. In se boste videli. Ona vzame valar. Malo razvalam, potem pa kar noter, pa pol s prsti malo oblikujem. Okay. Zdaj, edino kar je, ker bomo delali tisto mrežico, ne skorjasto mrežico, ki so jo v 15. stoletu prvič naredili Nizozemci, to sem si prebrala. Moramo približno četrtino mase dati v stran, da bomo iz nje naredili potem... Mrežico.
mrežico. Ostalo maso damo v pehač in potem je najlažje kar s prsti oblikovati poden. Pa vedno, če delate pito, ker bo, ker bo dali jabke gor, pa da bo lepa oblika, morate rob narediti, tam 2-3 cm roba na vsaki strani. Zdaj bi nama zato naredila. Kaj ti pa misliš, da si na počitnicah? Ne. Razvali tole, hiter, ajde, te. Kjero stvar? Tole, ja. Moš razvalati. Sam zelo je težko valati, pa moš hiter, ker je, ko se zmehča, pol bo težko tiež. Aha, ne, lepo. Razpado, tako nežno moš. Kakšno obliko bo narezati? Tako dolgo, ker bom atrakcije narezala. Torej samo gor dol. Ja, gor dol, pa lahko še malo stran tu, da bo več trakcov. Ker rabimo ena 6-7 trakcov, bomo 7 trakcov bomo rabila. Evo, jaz bom pa ta čas tole naredila. Pa ne, če imate kakaj pomočnika v kuhni. Ki kaj zna. Ki zna sicer, ampak ja. Mislim, lejte, tako je, ne. Jaz vedno, tudi, ko mi zaposlujemo v naši firmi, jaz vedno rečem, važno, da ima človek željo, pa voljo do učenja, ne. Vse ostalo se da naučiti. Ti imaš voljo do učenja? Ne, nimam, zato pa nisem pač idealen pomočnik, ne. Tako da, tle treba biti iskren do sebe. Pač, če imaš, imaš, če nimaš, poveš, da nimaš. Sam ti imaš vse. Kaj imeti voljo? Ja, to je pa pa... Vse moraš kuhati. Ja, ker si pač v zakonu, pa pa pač delaš take stvari, ne? Zato je bil moj nasvet vsem mladim, ostalim 26-letnikom, če je... 27. Nisem se... 27. Že 27? 27, Filip. Žal mi je, približuje se mi. Ja, ampak se ti tudi vsako leto oddališ, tako da... Ampak, meni je fajn, ko smo tisto eno leto manj razlike, veš. Aj, ker smo samo 6 let, mislim, eno leto razlike, ja. Dobro, ja, torej, pač. Jaz sem to zdaj razvalo. Ja, super, zelo dobro, vredo je. Zdaj boš pa z nožem, pa trakcije narezala. Ja. Jaz sem pa tole naredila, da sem v bistvu pekač obložila z testom. Naredila sem rob 2 cm približno. In zdaj bom dala dejansko kar notri maso. Vso jabočno maso. Drugač, recimo, če koga zanima, ne, ko sem jaz valov, jaz sem ciljal na to, Tom, če boš pokazal, gre za obliko Blejskega jezera, a ne? Torej, tukaj imamo veliko zako, spodej, tukaj ob strani je mala zaka, tukaj je pa dejansko sam otoček. In tukaj pač imate, ker lahko valate v bohinjsko smer, v Blejsko smer, jaz sem pač tokrat zbral Blejsko, zaradi izkušenj nimam časa zdaj razlagati, zakaj sem se tako odločil. Torej, kaj z nožem narediva? Razreževam. Jaz sem zdaj testo... razvalala, dala v pekač, mislim, oblikovala. Noter sem dala, tišina, noter sem dala maso, evo, tako smo lepo pokrili in zdaj bomo dali čez še samo trakce in smo gotovi. No, pa ne. Postavil sem se, ker sem ti na voljo, kako zdaj to? Ja, ravne trakce, da peti daš na stran. Jaz bom sam se, ker bi mislim, da rada bila naša kraljična v kadru, ne? Ja. Naša Zarica. Zarica. Tako lepo narežemo. Evo. Mislim, Zarica je v bistvu trenutno ima 7 kg, kar je v bistvu isto kot otrok tam nekje par enem letu. In jaz zdaj se z njo navajam, kako bom potem... Ali prej ima otrok to kilo? Pestoval... ne? Zarica, jo. Če boš te, bo kar bogi. Ja, no, pač mislim, delati mora še na tem. Zarica gre da dol. O, vela. In Nastja je pa med tem naredila trakce. Trakce, izrazrežimo in zvemo s temi trakci, ki se mi je tale strgu. Naredili tako mreži, so napiti. Vem zdaj, kaj je to. Ja. Rekaj, rešetke boš v bistvu naredila. Ja, rešetke. Vidite, sam i besede je treba prave uporabiti. Edo. In ona je zdaj... Fajne, da vam sem tako podlago, da se ne prime preveč. Ja, torej bukov je optimalna za to. Tudi na češnji gre. Približno tam, jaz dam na vsako plast 4. Tule boš mogo še pol malo razvalati. Ja, seveda. 2, 3, 4, ena bo mi zmanjkala, bo moja pol na koncu naredila. Imam 7. 3. Tudi, če sem vmes malo strga ali pa to, lepo kar podaljšite. Brez panike. Po sitah ne bo videlo, ko bo prečeno. Ampak torej, če prav razumem, je ta dekorativni, ta mrežica, to je bolj nek dekorativni efekt, to nima kakšne praktične funkcije. Ja, pač... Fajn je, da vzgori še tudi malo testa, da se lepo zapeče, pa da je bolj dobro. Okej. Če malo bojni, mislim, ni zdaj sam ta efekt. Pa tudi ta masa, veš, ko ti razrežeš pito,
Pa to je kar tekoča ta nadev jabučni, da se ti ne podre, da ta mrežica skupaj drži. Da deluje kot neke vrste... To je zdaj prvi del, zdaj bomo še pa počes naredili. Vezava. Vezava. Ja, in jaz v bistvu, glede na to, da sem 2 leti živel v Ameriki, lahko pač rečem, da je apple pie, ne, taka res tradicionalna ameriška zadeva. A si ga jedo spodaj tam? Ne, ampak vem, da jo imajo pač pogosto tam in tudi mislim, da imajo, da pač pogosto reče you are as American pie, ali ne vem, apple pie, ne vem. Skratka, Američani imajo radi te jabke, mi dva z Nastjo pa... Bova... Imajo radi bolj pite, Pite, no mi dva z Nastjo bova pa tudi seveda na koncu cenila, kaj iz te pite je, čakaj mi zdaj, da je jabočno pito, kaj iz te pite je na koncu tudi nastalo, ker vi morate vsem vedeti, jabočna pita ni jed zame, jaz načama je nimam rad, ampak seveda v sklopu degustacije, ki najo čaka na koncu z Nastjo. Je boš pač probal. Bom pač to jabočno pito probal. Zdaj iba, sam povej, zakaj nimaš jabočne pite? Ker gledam to, da pač jabke je tu, pa tam ješ, kako? 26 sem star, kaj je s tabo narobe? Če smo oktobra? Ne, novembra smo. Ne. Oktobra smo. Oktobra smo, ja, šesti, kaj me prepričala me, da sem 27 star. Astja, še novembra imam rojstven dan, 26 sem star in sem še mlad. Prav nisi mogel pozati. Ne, nisem to, zdaj sem razmišljal 3 minute. Stara, sem res, kjer letnica. Pa če sem kar rekla, sem 27 let star. Ja, pa če prav spočutila. A so šlo ti boš počutila? Dobro, rajte. Ja, ide, da se bom boš počutila, ko bo star 27. 27 sem star, naj ti bo, 27 sem star. No, zelo, zelo slabo, Nastja. Prav, zdaj si se prav razveselil. Ja, res sem se razveselil, da sem še 26 star. Ja. Pač kaj pozabaš, a ne, dokar ni okrogla obletenca, je tako vmes, pa nisi čez zihar, koliko si star. Ja, ne, jaz skos računam, ja. Ja. Ja, takle, tale vmes ena ni, ampak to mlahka posnameš. Super. Zdaj se je mrežica, ne vidi tako fejs, ker smo imeli malo bolj rjavo testo, zdaj koliko so ga sladkorja, če imate pa bel sladkor, oziroma eritritol, pa malo bolj vidno. Da, to je to. Zdaj pa gre to v pečico za 1 uro na 180 stopin. In se vidimo čez 1 uro. Kako pa veš recimo, da ako spet gleda skorico, če je ona zapečena? Ja, pač se vidiš, ko je zapečena stvar. Pa itak tukaj je 5 minut gor, dol, ni za nekaj. Ne gra. Ok, ja. Potem pa se vidimo kmalo. Čez 1 uro. Evo, ura je 4:30 in mi smo nazaj. Tole je, Nastja, kaj ima vam? Ja, pečeno jabučno pito. Ja. A v čem razlika med tem pa štrudlom? Ja, štrudlo, narediš vlečeno testo, pa smo naredila isto nadev, pa zavila, a veš, tu smo pa naredila masleno testo. A, v bistvu v testu je samo. Ja, nadev je pa zelo podoben. Je zelo podoben. Torej, bi kaj kar probala mi dva gledena tudi, da je koncu daje. Dala smo že malo hladiti. Torej, ta steznik se dol vzame. Ja. Lepo si se izrazil. Ja, zelo, ne. Toma, boš malo pod bliže posnel. Sem čovjek bi si mislil, sem kažel na knjigo napisal, kaj tazga, ne, ko sem tako dobro z besedami. Ja. In zdaj razrežemo. Vau, wow, bolje sploh ne gre narazen. Tako zelo, zelo kompaktna. Zdaj boš ti tudi probil zdaj, ne? Čeprav ne ješ. Trdna k Michelin guma. Pa ni trda. No, mislim, bač... Boba, dobaj ne bo nadelal recept, da mislim, pazi, kako se izrazil. Mislim, strukturo drži, no. Ja, už da more. Ja. Poglej, čudovito. Čudovito. Kaj čiskaj, ko v bistvu... Te dam pa čist mali kosa, ne? Ja. Ok, takle, bo dovolj. Ja, super. Takle, izvoli. Zelo super. A boš dal oceno? Ja, bom, ampak tle sem jaz zelo pristranski, ker ne jem jabočne pite. Na. Ja. Ja, se ve, ampak predstav si, da jo ješ, pa koliko bi dal oceno? Ha, ok. Predstav si, da jo jem. Znači. Na zdravje. Niče da vas bolim, če to bojem. Umoril boš jutr. Viš to vsaj pojedel. No, dej. Meni je tako dobro. Sam se ne bi mogla odločiti, kaj boš trudila pita. Pa boš rekel. Pa vkus ima po jabkah. A bež. Ja, mislim, v redu, topla, sočna, fajn, lušna. Za unek mladi radi jabočno pito, je to to. Zdaj ste radi jabke. Je to bo to. Super izbira. Je super izbira. Pa se ni velik dela sploh. Če te ena riba jabke, potem je 5 minut, pa ste gotovi. To je to. Se vidimo naslednji mesec. Ja. Lepo jesen. Če hodo še kaj dodati. Ja, da se naslednjič mogoče vidimo zadnjič. Ne? Tako da pripravite robčke. Ne? Čustveno bo. Vidimo. Čau.